V deželi vzhodno od Izraela so živeli modri možje, ki so verjeli, da jih lahko vodijo zvezde. V svetih knjigah so prebrali o prihodu Mesije, odrešenika. Dolgo let so čakali na ta dogodek, ko so neko noč opazili na nebu mogočno zvezdo. Tej nenavadni zvezdi so začeli slediti in vodila jih je do Jeruzalema. Tam so pričeli spraševati ljudi: "Kje je otrok, ki bo postal kralj Judov? Prišli smo se mu pokloniti." Nenavadna zvezda se je začela premikati in možje so ji sledili v Betlehem. Tam se je ustavila nad ubogim hlevčkom. Modri možje so vstopili. Prvi od modrih mož, ki je vstopil, je bil najstarejši in že sivih las. Ime mu je bilo Melhior, po slovensko Miha. Prihajal je iz Perzije in prijezdil na slonu. Jezusu je v dar podaril zlato, simbol žareče popolnosti, kot se ga prinaša kralju, ker je Jezus, naš Gospod, naš kralj. Moje ime je Melhior. Svetla zvezda nas je pripeljala do svete družine. Prišli smo se prikloniti novemu detetu Jezusu. Drugi je vstopil temnopolti mož z imenom Boltežar. Prihajal je iz Etiopije in prijezdil je na kameli. Jezusu je prinesel miro, oplemeniteno smolo z nežnim vonjem, ki se je uporablja za odišavljanje umrlih teles, ker je Jezus, naš Gospod, postal človek. Moje ime je Boltežar, mir vam bodi. Prišli smo se pokloniti kralju vseh kraljev in s seboj prinesi darila iz dežel, odkoder prihajamo. Zadnji pa je vstopil najmlajši izmed modrih mož, ime mu je bilo Gašper. Prijezdil je na konju iz Arabije. Jezusu je podaril kadilo, simbol svetega duha. Uporabljali so ga veliki duhovniki kot simbol duhovništva, ker je Jezus, naš Gospod, naš Bog. Moje ime je Gašper. Mir vam bodi. Zvezda, ki nas je vodila, nam je pomagala razumeti, da moramo včasih svoj pogled dvigniti v nebo. Še posebej takrat, ko se nam svet zdi težaven in pust. Spomnimo se, da je Bog vedno z nami in nas ne bo nikoli zapustil. Vsi so se našemu kralju vseh kraljev poklonili in ga počastili. Storimo enako tudi mi ob naših jaslicah. Zahvalimo se, da je Jezus, naš Bog, prišel med nas, da nas nauči Božje ljubezni, milosti, pravičnosti in usmiljenja.